Marko, dober dan. Dobar dan, kako ste? Super. Jaz pa tudi, ker je čudovito prideti. Kakšen razgled, kakšna lepota, res je prekrasno. Lepo. Bomo še kaj pogledali? Bomo najprej pila ali bomo najprej šla pogledati? Greva prvo pogledati groze in vinograde. Ok. Zdaj smo v našem najstarejšem vinogradu, Cernik, pri gradu Mokrice, Jesenice na Dolenjskem, iz leta 1858, ki je klasičen cvičkov vinograd. Ampak, ko smo ga obnavljali, smo se pa posvetili dvema sortama, ki imata tukaj že skozi stoletje največ potencijala. Moda Frankinja in Game. Oče, dobar dan. Evo nas. Dobar dan, dobro dan. Evo. Čudovito grozdje, res je čudovito. Katera sorta je? To je Frankinja, ki je danes v bivši avstro-ogrskih državah prva sorta. Trudimo se, da bi na tem področju dejansko obdržali neki primat, kar nam tudi pokažejo nagrade in priznanja, ki jih imamo. A, lepo, jaz se veselim, da mnevam, da bom dobila tudi neki v kozarc. Abo? Ja, seveda. Oh, čudovite vonjave. Temnih, drobnih sadežev, prezrele borovnice, malo višnja marene, malo robid. Čudovito jesen v kozarcu. V ustih prijetna svežina, zaokrožena, mehka. Tanine prepoznamo, ampak so mehki in ko pogoltnemo, pokus je dolg, zelo prijeten, zelo zaokrožen, da nam poboža in usa in dušo. Res lepo, res lepo. Čudovita modra Frankinja, ampak to ni edini vaš paradni konj. Vse jih imate še. Še rumeni muškat, pa žametna črnina. A ne, ate? Res je, to je naš paradni konj, drugi po vrsti. In ker si me ravno spomnil žametno črnino, letim po ostalih vinogradih treh, kjer to vzgajamo in pogledati, kdaj bomo trgali. Hvala in družba, ostanite veseli. Hvala. Hvala lepa. Ja. Hvala, da ste mi pokazali vinograde. To je res lepo. Jaz vem, da je to trud, delo, granje, ogromno prizadevanja in vaše grozdje pokaže potem in mi nakaže, kaj bo zdaj v kozarcu. Res, res. Že prvi odtis je bil vrhunski. Ja, z moškatom smo prišli do naših ljubiteljev šele pred 4 leti. Prej smo iskali svoj stil moškata, tako kot smo se pogovarjali. In smo zelo prijetno presenečeni. Na nosu je zelo lep, ker, rečem, ni poceni vonj. Ker je zelo lep herbalen, veliko rumenega cvetja, zelo obetaven nos, ker ima tudi malo grenkobe na nosu. In to mi je všeč. Ravno ta grenkoba dvigne cel muškat in mu da eleganco. Krasno vino za ob siru. Zelo lepo izbalansiran. A če probaš kakšno penino? Z veseljem. Zdaj smo malo spet v naši hiši. A je kaj suhega. Ja, ekstra dry penina. Zdaj se pravi, mi da si dovoljiva, da kršiva vsa pravila, če hočeva. Se pravi, da smo bila na pol sladkem muškatu in gremo zdaj na ekstra dry penino. Sploh ni problem. Hvala lepa. A kako lepo diši. Ogromno sadja, ampak vse je malo skorice kruha, ker kvasovke so naredile svoje, dodale svoj štih. Jaz bi rekla, asocira me na masleni jabolčni kolač. Še bolj ohlajena za vroče poletne dni. Idealna, ker je aromatična. Spet imamo citrusov veliko, rumeno sadje, malo grejfruta, zaradi te grenkobe v pokusu. In je, ponavljam se ponovno, harmonična, lepa, uglajena. To je zdaj najnovejša stvar, se pravi, pred 2 letoma smo začeli z zorenjem in pripravo in šele letos so prišle do kupcev in zbiramo prve vtise, zaenkrat so odzivi odlični. Vmes pa seveda zorimo že nove penine. Hkrati se učimo in hkrati že delamo nove napake. Normalno.
Brez napak ni kreativnosti. Tako. So spodbuda. Dolenska se mi zdi, da je značilna po teh svojih lažjih sortah. Tudi žametni črnini, ki je za penine recimo zelo zanimiva. Ta svežiše sorte. Pa rumeni plavec. Plavec je fantastičen. Ki ga ni nekjer na svetu. Tukaj. Fantastično. Mega recimo ravno... Trend je avtohtonih sort. Tako je. Ker jaz sem tu član kluba ABC. Veste, kaj je to? Ne. Anything but Chardonnay, ja. Anything but Cabernet Sauvignon. To pomeni vse lahko, ja. Ne mi Chardonnay, Cabernet Sauvignon, ker je po celem svetu. In zato je idealno, da se gleda na domače sorte ili na še regionalne, ko je vaš oče rekel in omenil Avstro-Ugrsko. To je baza za nas. To je, po čem bomo prepoznani, po čem nas bojo ceni in tudi pripotovali. Zaradi naše kulinarike je za nas fantastičnega. Zdravje. Zdravje. Zdravje.